Tako da se mi Joška trese na mesto Riti. Viš ti tako, hoće mi zriti. Daj. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v mojem vlogi, Sanja. Okay. Da spomnimo še zjutraj. Kje je ura, kumaj, koliko je ura? Pol usnje ura. Sam, če se je spravila delat, kaj se ti spravila? Čekaj, čekaj. Kuhar. Kako sem zap... ...puknala v njega. Belu. Kaj že tu obstaje lučne? Tu je. Tak je, če kuhaš ob pol sedmi zjutraj. Pol osmih. Pol osmih. Ne priporočam. Na punce ste in sko. Če te šle delat, no te... Bo te mogle kuhati zjutraj, no. Za cel dan za naprej. Jo, Šmrečko smo še rekli, da bomo pospravili iz davnaj, pa še kaj tu ili stoji. Se nam nič ne da, tak smo zaspani, pa zmatrali. Sred tedna je danes. Ja, in temo pa zdaj nekaj, no, južno skuhali. Ker pol gremo vsi popovdne v službe. Samo prenajemo, pa je do dolne. Za gledalce Kiki Familija smo pa si zmislili ime, oziroma nismo si ga zmislili, vi ste ga pisali, ker ogromno ste vi pisali spodaj pod komentarje in ste rekli, da bi vas klicali Kiki Gang. Kiki Gang. Kiki Gang. Pa vse ogromno gangov je že, je dogor po interneti, ne vem kjeri gangi že vsi, kate sve in kak se kričejo. Glavno, vi bote Kiki Gang. Kiki Gang, mi smo najmočnejši. Veliko vas že je. Še več vas bo. Še več vas bo, če še niste prišli do sem, prosim, naročite se na naš kanal, ker we are getting stronger. And stronger. Ja. And bigger. Da vam povem, v enem dnevu 1000 subscriberov. Bitch. You lit, guys? Poj, tvoji gledalci so lit. Moji gledalci so zaliti. Ok, šlet. Ona samo hrani, ražnično. Njena ni druga skupu samo hrana. Zdaj, če se spravi ob sedmih jutru kuha, te ve tako, na kaj samo študira. Kak bo jedla? Skupi pa tako nič ni. Sanjo, veš, kaj bi še jaz lahko zale imel? Eno kafico. Ja. Se vem. Se tejla, pelarije, prvo, kaj bolj si pa kafeza. Nič, ja, zmutno. Kaj se nekaj pušta. Same račune nam pošilajo, da ne plačujemo. Že nič ne plačamo. Zvuna pa tako dela, piha, da znorec. Ka? Vreme mora tri našihtiti. Za ka? Ja, za dela, zvuna je vreme, da. No, piha. Je, ti si tjela, idi na se spod. Sve pa po hitro povej, kaj se kuha. Kaj se kuham? Krompirjev zozbo, pragi. Zadi lukne na stejni, ko je Sanja ni trufla, pa nabila ga na stejni, piksne, piske. To moramo ono kupiti, kaj podlogo. Ne vem, kaj mi ja še delamo, ampak mi da bi mogla tisto stensko oblogo kupiti že zdavnaj. Pa še kuj nisma. Te pa brišem, ako bumbara tu tisto ulje, ko špricne, ker pa se nekaj hitro čohama, da je novo masno, ko se bo znalo. To ti teden moramo iti petek, moramo iti, ker petek sem dopovdan, te pa bomo šla lepo kupiti. Vse tudi stvari še stensko oblogo, ker to pa je nujno. Ne vem, kaj smo delala, da nismo kupila. Nič. You have the money. I don't. You do. Da ne hetam. Ne da kjeri misli, jaz nisem por. Ker imam njega. To nisem por. Sveč bi bila, vete. Se lahko gremo obleč pa na veci, ali boš snemal? Vlog life for life. Dobro, Sanja. Meni zdi, da se bi možgani izklapljajo. Preza spolno. I can feel them turning off. Če greš ob sedmih kuhat, je tak je. Pa bo dobro tako? Ja, ne vem. Moja videla, ne? Pojez boš mogel v vsakem primeri.
se druga neš dobo. Jo, bili kafice sem imaj že dobile, ne? Sanjčo bo pa mogla počasi zdaj iti, ne? Ano, vlasen, adio, grem. Gre, Sanjčo gre v doma, adio, gre, gre. Pomazljiva mu sama, dok ne gre še ati v službo. Tako se bi joška presena na mesto riti. Še tako, če mi zriti še enkrat ne zabojle. Ma daj. Tega ne bom delal. Bra. Kristjan, ti mi pravi čvrko samo, da delaš. Ti če si jo sama narediš. Pa jaz si s teboj menim, ti pa... Maši ga ta malega zbudi, to zima, da se že spudil, se ga že čujem, ko se dela. Čujte. Gremo v nišoba. Si vedi, pancel? Ja. A ti pa mami tudi, bolj bogo, ker sta šla kuhat. Veš? Sta šla pa, Sem šla. Ne, ne, Ati je skuhal. Boš videl, kako boš dobro pol papcev, kot je Ati naredila. Mama je samo pomagala zraven. Pa gledala, pa vlogirala. Tak, tak, ja. Viš, snemamo spet. Spet snemamo. Spet snarimo s toto kamero non-stop. Gledalci nas cijel gledat. Gledalci nas cijel gledat, te pa snemamo, ne? Ljubčka mi daj, hitro mi ljubčka. Tak, ja. Snema. Kizi pa zdaj ti to najdo? Kis ti to najdo zdaj? To žarnico, da zihar mami nekaj je odštekala pa je dala na poti, ali? Mami? Lijamo, da se buje. Je odštekal, pa je brnico sem, sma skor mamo obtožila, ali? Znaš ti to razbil? Eno vse plastično. Nima kaj biti, menda. Mi dva za Sančulo gledamo včeraj film, ne? In jema čokoladice zravno. Sma pusla pakl čokolad tule na podi. Dan zjutraj lijam ko pesek za oha. Pa se že preziba sem. Si je sam iz pakla ven vzel čokolado, pa jo samo lupo. Zdaj pa žveka. Te vete, kaka sila je za čokolado, da si jo sam enoletni otrok zna odpred. Iz pakla ven vzet odpred pakl, pa ven vzet pa še odpred čokolado. Eni že znajo žlico jesti. Ja. Da njega hvali, ker si je dal čokolado vse. Pa če moj fantek zna. Ne zna. Čokolada zjutraj je zelo zdravilna. Ne. Ni ne, ampak zdaj vzrok moj glih namijemal. Če je že najdo pakl. Evo, Lijamček, mami je šla papa. Grima mija tudi papa. Grima papa, grima tata. Grima tata. Grima, ne? Ops, grima tata. Ja, grema. Mi dva pa šla malo na sprehoda. Pa gre Ati tudi v službo, veš? Pa Ati. Pa Ati gre v službo. Ja, ti gre papa tudi. Ja, gremo mi dva na sprehoda, tata. Glih smo šla z Lijamčkom vunta na sprehode, ka. Zuna je dejansko toplo, samo, kot vidite, slabo vreme, ker napoveduje dež ob dveh. Fajn je zadiha takle goša. Kaj se pa tiče tistega giveawaya iz prejšnjega videa, ko voliko me sprašujete, kak dolgo bo trajal tudi giveaway. Toti giveaway bo trajal točno en mesec. Točno trajal bo do marca, tako da čast imate en mesec. Najbolj pomembno je, da šerate videe. Šeraj video in napiši, da si šeral. Ker pa bomo pa mi izbrali enega naključno, tisti, ko je šeral video in komentiral, tisti bo zmagovalec. Enega izmed tistih bomo izbrali. Če še pa nisi se naročil na naš kanal, kaj delaš? Mi smo The Latest Family on YouTube trenutno v Sloveniji. Kdo še ni naročen na Kiki Family, ne vem. Naroči se, gremo, Kiki gang is getting bigger, stronger. We are the latest family on YouTube. Upam, da znate angliško, ne vem, pod napisi. Malo hec na stran. Dejansko, ful smo se razširili v zadnjem mesecu. Upamo, da uživate. Kot vedno, jaz sem malo tule sparkirala, tule v goši. Pauzek sparkirama, pa tebe vun zemljama, ko ima malo vadla hojo, veš. Tokico mi daj. Tak, zdaj pa gremo hoditi. Gremo malo na sprehode, ka tu naprej pa nazaj. Mame. Ja, mame ni. Mama je šla, papa. Mame pride pol zvečer. Tako tvoj ati. Pa greš ti v varstvo tvoje omi, ne? Tak naši dan poteka. Gremo malo tule po cesti, tak da malo vadimo, lijamo v hojo. Je še malo štorasta. Zdaj pa čim več, da hodimo. Čim več bo hodil, čim bolj bo znal, ne? Čim več bo znal. Oh, kaka reka teče.
Tu bi se zihar stopil, če bi ti not padel. Ne, dalje ne. Če padema not, tu naj ni več, veš. Če padema, se utopima. Grima. Grima. Tu nazaj, le. Tam smo pusla naj modre pecikel, zdaj pa grima nazaj. Dolga pot naj čaka. Zdaj smo z Liamčkom prišla notri v hišo. In sma šla jest, a? Tu se je mami trudila zjutraj, ob 7 zjutraj se je zbudila, da je nama na kosilo naredila, veš? Moramo zdaj popapat pridno, ker je mami pridna bila. Jo, tak naš dan poteka. Se zbudiš ob 7 jutro, greš delat kosilo, s prehodiki, pa to pa levo desno, pa se igraš z malim, ga napojtraš, se spet igraš, pa greš v službo, pa priješ domov, pa se spet igraš. Zdaj papa ma pa gleda ma risanke, ne? Kakaj risanke. To so tvoje najljubše, ne? Krila. Ako se jim že reče? Kepico. Še kepico. Bdžja! To je samo lit fante, ki znajo. Kake bederije ga učimo, ha? Gremo zdaj papa dalje. Ko pa pridni fantek lepo popapca, vse pa še dobi za pit. Zdaj pa gledaj risanko, pa ga mu pusti en cajt gledati risanko. Ker mu je tako zanimivo. To te risanke ti obožuješ, ne? Jaz pa moram malo pospraviti smeti, ker so že polne, ne? Zdaj treba malo nesti ven, pa pospraviti. Pa je to to. Evo, zelo se mijam na popcala. Liamček je malo zadrimal za kako urco. Jaz še vazaj zobe, kaj mijam. A ti še zobe, kaj mija, Liamček. Pa gremo babiči dol, Omi. Gremo Omi dol, ne? Te bo pazila. Do večera, dok ne mami pride. Pa pa ti gre v službo delat. Pa se pa spet do večera vidimo, ne? Mama. Tak je to. Tak pa nič drugač. Mame ni. Mama prije čez kako urco dve, veš? Tak, zdaj smo pa dali Liamčka v varstvo njegovi Omi za 2-3 urce, dok njega Sanja prije domov. Pa ga bo ona dalje imela. A ti pa te gre v službo, pa pa prije domov zvečer spet. Tako da bomo pol spet zvečer United. 8 hours later. Oddelali smo, nadelali smo se, zdaj pa hitro domov šibat, ker smo lačni. Za me še pa zunaj pusla. So odprte vrate. In domaj smo! Ja, lučke si dol vrgo. A ti, kaj pa mami deva? Južno spet. Južno, se vam pravim. Sanja samo rada, jej samo, jej. Ja, ko da je to za mene, ne? Kaj ti se imela? Super. Odlično, ker tebe ni bilo zravno. Enako. Dejansko grmi. Pa toke kepe ljeda dole, tijo. Ja, točak je, ne? Ja, ker sem koma se vozil domov. Tako je ropotalo gor. Kaj je mami, nagica? Spet nagica. Spet ne ve, ki ima hlače. Prišel ati domov. Zuna tak grmi, strele sekajo, kar bliska se dobesedno. Tako ob najni zvezi. Se iče grmi pa bliski. Kiki gang, da vam nekaj povem, zdaj glih smo se trudili odpisovati vsem na Facebook, na Instagrami, ampak vas je toliko, da komaj fulgam, ali kako bi temu rekel, koma mi gre to skos, zdaj sem si mogel pol ure vzeti, da sem vam vsem odpisal. Če koga izpustim, prosti, sorry, sem potrudil čim več prebrati, čim več odpisati. Hvala za vse lepe želje, Kiki family vas pa ima rad tako vedno. Je še kar čakam tule na južno, oziroma večerjo. Še kuj čakama tule z Liamom, če nama diši pod nos, mami. Pod nos nama dešaj. Jel, tebi tudi. Ti bi mogla imeti Kiki family majico, ne pa Mavericka, zelo gor. Če sem pa Maverick. Zelo zdravo mi jemo, večer prijem domov ob 9, pa gledim tole na mizo. Celo kosilo, pa smo pa tak debeli, taki ko smo. Mi samo jemo, Kiki family samo jemo. Mi bi mogli imeti hrana family. Foodies. Foodies. Pa vznička so mi pa res the best. Uaj, smo se napapcali. Zdaj slabo. Zobeko. Ja, zdaj pa gremo zobe jemo mijat. Pa gremo ajat. Si že samo umivle. Ja, koga damo pančkat. Pa še ati pa mami malo televizijo pogledata. Pa se stoširamo in gremo pančkat. Tak naš dan dejansko poteka po zimi sred tedna. Po leti pa dejansko boljši poteka, zato tega, ker je sonček dolgo. Je bolj epsko, vse bote videli, vse bomo posneli tudi po leti. Delite toti video za giveaway-a. Bom pokazal kmalo v naslednjem vlogu, kako bo zgledala majčka.
Ja, glavno, to je bilo to za enkrat, za toti vlog. Vidimo se kmalo, do takrat pa uživajte. Smrečko je vrgo v oščetko. Obej se, kako na smrečki. Vidimo se na naslednjem vlogu, naročite se na naš kanal in čao! Jo! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Cause when it's all over